Namaste. Nismo še omenili, kaj beseda namaste sploh pomeni. Pomeni moja duša pozdravlja tvojo dušo. In to je ena izmed čarobnih besed. Tokrat pa bomo prebrali iz knjige Zvesta sebi, pesem Čarobne besede. Obstajajo kakšne čarobne besede na materi zemlji, kjer je kup zmede. Obstajajo besede, ki usodo spremenijo, karmo sprostijo, mir podarijo. Besede, ki dušo odprejo, ego prepodijo, ti klasni svetlobi dovolijo. Od zmeraj so in bodo, ni pa svetu znano, da čarobne so. Hvala nas ceniti uči in kaže, da nič samoumevno ni. Z vsakim hvala se spoštovanje prebudi, kaj vse lahko storimo, čeprav smo pikice v neskončnosti. Prosim nam kaže, da omejitev ni, če se toliko prepusti. Spominja nas, da nismo sami, med nami ogromno biti živi, ki čakajo, da naš prosim do njih prihiti. Naslednja beseda oprosti je, opominja nas, da nepopolnosti ni, vedno lahko se vse spremeni. Duša vse oprošča, karkoli se zgodi, zato napak preprosto ni, če srčen oprosti jim sledi. Rad te imam, je vrelec ljubezni, ki neprestano sili na plan. Vse okrog nas čudovito postane, dobimo občutek, da svet nas objame. Čarobne besede spet so poznane, nežno shranimo jih v svoje srce, naj jih z ljubeznijo usta rode. Kot ste verjetno že opazili, se na splošno vsi premalo smejemo. Poglejte samo okrog sebe, koliko veselih nasmejanih obrazov sploh vidite. Tudi če pogledate v ogledalo, večinoma ne vidite veselega nasmejanega obraza. Zato bomo tokrat pojedli nekaj smejalnih bombončkov, da se bomo lahko res iz srca nasmejali. Tudi če ste vegetarijanci, presnojedci, karkoli, lahko jeste te bombone, nič vam ne bo škodilo. Vzamemo svoj paketek bombončkov in nujno je, da pojeste tri. Začnemo s prvim in vsak smejalni bombonček ima svoj smeh. Vzamemo prvega, ga damo v usta. Oh, super! Vzamemo drugega. Wow, nazamemo še tretjega. Uživate v tem okusu in po potrebi vzamemo še kakšen smejalni bombonček. Okrog nas ni nikoli popolne tišine. Tudi med tem, ko spijo, naša ušesa sprejemajo dražljaje. In zato se bomo tokrat naučili vajo, nebeško bobnanje, s katero se bomo naučili pozdraviti šumenje v ušesih, zvonenje v ušesih, istočasno pa tudi pomaga pri težavah s sluhom in nam pomaga, da naš sluh postane boljši. Ušesa so ogledalo ledvic in med ušesama se nahaja epifiza, center duhovne rasti in s tole vajo tudi pomagamo svoji boljši oziroma višji duhovni rasti oziroma k večjemu zavedanju. Vajo delamo enkrat na dan, če nimamo kakšnih težav, če pa so težave, pa lahko vajo ponovimo tudi večkrat na dan. Zgleda pa takole. S kazalci se primemo za ušesne resice in jih prekrijemo.
Za trenutek poskusimo to in opazujmo samo zvok, ki ga bomo zaslišali. Zaslišimo šumenje slapa, oceana. Če pa bomo to vajo izvajali pogosto, oziroma vsaj 14 dni, bo ta zvok postopoma tudi izginil. In sedaj bomo samo sredinci nežno tolkli po kazalcih. In to bomo ponovili od 12 do 36 krat. Ker začnemo, zapremo ušesa, zapremo oči, se osredotočimo na dihanje, na hrbtenico in počasi bobnamo. Spustimo in opazujemo. Si vzamemo malo premora, ponovimo še dvakrat, od 12 do 36 krat. Tokratno vadbo bomo začeli v ležečem položaju in najprej z vdihom dvignemo desno nogo pokrčeno in si jo pritisnemo na prsi, pa ostanemo v tem položaju 5 vdihov in 5 izdihov. Vzamemo pas. Lahko porabite tudi kakšno ruto. Si ga damo čez stopalo in zadaj za meči. Primemo z rokami in potisnemo iztegnjeno nogo čim bliže k sebi. Komolce lahko spustimo tudi na tla in ostanemo v tem položaju nekaj vdihov in izdihov. Sedaj primemo pas v desno roko, se z levo roko primemo za kolk, kar nam pomaga malo pri ravnotežju. In sedaj počasi začnemo spuščati nogo navzdol. Lahko uporabimo tudi komolec, če se nam zdi, da se noga prehitro spušča za oporo. Spustimo nogo tako nizko, dokler nam je še udobno. S pasom vlečemo nogo proti sebi in ostanemo tudi v tem položaju nekaj vdihov in izdihov. Pa sedaj dvignemo, zamenjamo in damo desno roko na desni kolk, tudi za oporo in spustimo še na drugo stran. Občutimo raztezanje, občutimo napetosti v vseh predelih, kjer jih čutimo in dihamo v tiste predele, da pomagamo.
počasi dvignemo. Iztegnemo obe nogi, opazujemo razliko na levi in na desni strani. Sedaj pokrčimo levo nogo, si jo pritisnemo na prsi in trebuh in ostanemo v položaju 5 vdihov in 5 izdihov. Ponovno uporabimo pas. Si ga damo na stopalo in zadaj za meči. Iztegnemo nogo proti. Stropu. In ostanemo nekaj vdihov in izdihov v tem iztegnenem položaju. Komolce tudi spustimo na tla, da je malo bolj udobno. Primemo pas z levo roko, se z desno roko primemo za kolk in počasi spustimo v levo. Pas vlečemo k sebi, noga je iztegnjena. Kolena ne stiskamo, stegenskih mišic ne stiskamo, tudi zadnjice ne stiskamo. Dvignemo in zamenjamo leva roka, levi kolk, pa spustimo še v desno. Se vrnemo na sredino. Položimo obe nogi na prsi in ostanemo še v tem položaju 5 vdihov in 5 izdihov. Spustimo noge, s pomočjo komolcev ostanemo in gremo v položaj na vse štiri. Levo stopalo gre naprej, desno nogo iztegnemo, pa gremo sedaj z vdihom s pogledom navzgor. Z izdihom iztegnemo nogo in spustimo glavo navzdol. Ponovimo 5-krat, vdih, izdih. In še v iztegnjenem položaju ostanemo 5 vdihov in 5 izdihov. Položimo sedaj obe roke na desno stran in se spustimo navzdol na komolce. Spodvijemo prste desne noge in če je mogoče, dvignemo še desno koleno od tal. In ostanemo v tem položaju 5 vdihov, 5 izdihov. Lahko se tudi premikamo, če nam ustreza. Potiskamo peto naprej, nazaj. Spustimo desno koleno navzdol. In se vrnemo nazaj na vse štiri. Počivamo nekaj trenutkov, občutimo sedaj spremembe v svojem telesu. Pa
ponovimo še na desni strani. Torej, desna noga gre naprej, z vdihom pogled navzgor, spustimo medenico čim niže, izdih, iztegnemo nogo. In ostanemo 5 vdihov in 5 izdihov še v iztegnenem položaju. Pokrčimo desno nogo in položimo roki ter komolca na levo stran telesa. Spodvijemo prste leve noge in dvignemo koleno od tal. Dihamo, pa gremo s peto naprej, pa s peto nazaj. Spustimo peto. Se usedemo, Vajrasana, zapremo oči. In ostanemo v tem položaju, dokler se ne sprostijo vse napetosti, ki jih čutimo. Tokrat bomo poskusili en malce zahtevnejši položaj Hanumanasana, ki ga imenujemo tudi špaga. In pri tem položaju se zelo intenzivno raztezajo stegenske mišice, pa odpirajo kolki. Spodbuja pa tudi delovanje organov v našem abdomnu. Če imate kakršnekoli težave s koleni, nategnjene mišice na nogah, težave s kolki, se tega položaja izogibajte. Pa začnemo kar na vseh štirih. Gremo z levo nogo naprej. Začnemo počasi potiskati desno nogo nazaj. Ostanemo najprej nekaj vdihov in izdihov v tem položaju. Začutimo raztezanje v zadnjih stegenskih mišicah, v predelu dimel. Mogoče gremo še malo levo-desno. Iščemo prostor v svojem telesu. Pa sedaj nadaljujemo z raztezanjem še leve noge naprej. Opremo se na roke. Če opazimo, da so nam roke mogoče malo prekratke, uporabimo kocke, da si podložimo roke. Sedaj počasi začnemo potiskati še nogo naprej. Tukaj res ne pretiravamo, počasi sproščamo predele in potiskamo naprej. Dokler ne pridemo do tiste točke, kjer nam je udobno, v ne ostanemo nekaj vdihov in izdihov. Roke so lahko za oporo. In se potem vrnemo nazaj v sedeč položaj. Zapremo oči za par trenutkov, dihamo. Sprostimo vse napetosti, ki jih občutimo in ki so se ustvarile. Mogoče pomigamo z medenico. Vedno naredimo kak gib, ki ga začutimo, da ga moramo narediti, da se malo raztegnemo. Ponovimo še na drugi strani. Najprej položaj na vse štiri. Sedaj gre desna noga naprej. Levo nogo potisnemo nazaj. Ostanemo v tem položaju nekaj vdihov in izdihov. In ko smo pripravljeni, počasi začnemo potiskati še desno stopalo naprej. Roke so za oporo. In ostanemo v položaju nekaj vdihov in izdihov. Pa se vrnemo nazaj. Eno izmed pomembnih pravil pri jogi je stiram sukam asanam,
in to pomeni, da je jogijski položaj udoben in stabilen. Dokler ne pridemo do udobnosti in stabilnosti, pač vadimo, ampak res ne pretiravamo. V tokratni meditaciji bomo prisluhnili zvokom zunaj sebe in tudi zvokom znotraj sebe. Najprej zapremo oči, se usedemo v sedeč položaj, lahko tudi sedimo, če vam bo bolj udobno. In se osredotočimo na dihanje. Naredimo dolg, počasen vdih skozi nos, trebuh se dvigne, ter dolg, počasen izdih skozi nos, trebuh se spusti navzdol. Umirjeno dihamo. Pa sedaj preverimo, če so kakšne napetosti, ki jih je potrebno sprostiti. Gremo najprej v predel glave. Občutimo celotno glavo in z izdihom sprostimo napetosti, če jih kjerkoli začutimo. Posebej sprostimo ušesa. In oči. Sprostimo še nos. In usta. Pozorni smo tudi, da zobe ne držimo skupaj, torej če jih sprostimo. In sprostimo še jezik v ustih. Čutimo vrat in ga sprostimo. Če potrebno, naredimo gib v levo, v desno, naprej, nazaj. Sprostimo obe rami, lopatici. Tudi premaknemo, če čutimo potrebo. Da gremo v malo bolj udoben položaj. Sprostimo še obe roki. Prste na rokah. Sprostimo v prsni koš. Sprostimo predel pleksusa. Sprostimo v trebušni predel. Sprostimo celotno medenico in se dvignemo po hrbtenici navzgor, torej začnemo pri trtici, mimo križnice, ledvenega predela, prsnega predela, do vratu. Občutimo celotno hrbtenico, če potrebno, naredimo še kakšen premik, se malo podaljšamo. Sprostimo obe ritnici, sprostimo kolke, sprostimo stegna, sprostimo kolena, sprostimo meča. Sprostimo gležnje. In sprostimo stopala ter prste na nogah. Še enkrat preverimo, kako se počutimo. Če nam položaj ne ustreza, ga spremenimo.
in se ponovno osredotočimo na dihanje. Pa začnemo poslušati zvoke, ki jih slišimo v svoji okolici. Ne ukvarjamo se s tem, kaj je ta zvok, kakšen je ta zvok, ampak ga samo opazujemo kot zvok. Sedaj pa počasi svojo pozornost usmerimo navznoter in prisluhnimo zvokom v sebi, v svojih ušesih. Tudi ta zvok samo opazujemo. Se sedaj ponovno osredotočimo na dihanje. Naredimo malo hitrejši vdih in izdih, da se vrnemo nazaj k sebi. Lahko tudi malo glasnejši. Da opazujemo še zvok svojega dihanja. Spustimo glavo navzdol in rahlo zaokrožimo z glavo v eno smer, pa v drugo smer. Sklenemo roki za seboj, lopatice skupaj, ramena nazaj, dvignemo roki in spustimo. Spustimo eno roko v levo, pa gre desna roka čez, pa na tla v desno, pa gre leva roka čez. Se pretegnemo, po potrebi zazehamo in počasi odpremo oči. V tokratni oddaji smo se naučili vajo nebeško bobnanje, pojedli smo nekaj smejalnih bombonov in hanumanasano. V naslednji oddaji pa se bomo posvetili nosečnicam in vajam za njih.
Ljudje na splošno preveč govorimo, uporabljamo preveč besed, ampak tiste najbolj bistvene, ki pa so res pomembne, pa premalo uporabljamo. Zato jih še enkrat ponovimo. Hvala, prosim, oprosti in rad te imam. Namaste.